Pozdravljeni, moje ime je Andrej Šikovec. Sem zdravnik, kirurg, specialist splošne in žilne kirurgije. Pred 20 leti sem ustanovil podjetje Avelana d.o.o. z namenom, da bi najnovejše tehnike operiranja ven spodnjih okončin prenesel na naša tla. Danes imamo 17 redno zaposlenih sodelavk. Od tega smo redno zaposleni 3 zdravniki specialisti, imamo pa še 5 pogodbenih zdravnikov, ki nam priskočijo na pomoč. Zgradili smo sodobno, malo kirurško bolnišnico, kirurški center Avelana na Otočcu. Zaposleni jo imenujemo kar naša mala klinika. V 20 letih smo operirali 15 tisoč bolnikov, pregledov smo opravili 35 tisoč. Naš cilj je bil in je še danes – nuditi našim prebivalcem kakovostno, tehnološko napredno in prijazno zdravstveno storitev. Zato je potrebno specializirano znanje, raziskovanje in prenos najnovejših spoznanj in znanja v boljše storitve. Za vse to je potrebno investirati v opremo in izobraževanje kadra. Morda nas je najbolje opisala ena od pacientk. Napisala je: "Vse odlično. Ostanite taki, kot ste, in to tudi mislimo. Želimo ostati napredni, inovativni, strokovni, varni, prijazni. In vam se zahvaljujemo, da nam zaupate svoje zdravje."